vrtel mi zdjeva. Zakaj si jo pa že? O, hvala. No, ništečka. O, se je pa kar. Tako lepo. Vedno šest. Vse to želimo spilati, ne, druga. Kaj pa, Janez, začenej? Malo bo že devet? Ja, očisti se en, če ga tudi ne bo. Sem slišal, da je neki bolan. Ne mara je negu. Bi bilo pa res škoda, če ne bi mogel prediti. Jaz sem bil en tak vesel, da sem nagradnega dobil. Da mi lahko par južeki, skošen kam nov lečakov. No, če ga do devetih ne bo, ga bomo šli pa iskat. Prav, ja. Mene škode ne bo, če bo tudi doma ustal. Ne zna drugega kakor dražati. Nisam uvedala. Dejmo, zdaj ga pa lahko vidimo. Dobar večer, očka. Večer. Dobar večer. Dobar večer. Nekaj bi vas rad vprašal, očka. Ja, kar vprašajte. Ali morda tu na vasi še živi kakšen ljudski običaj ali šega povezana s silvestrovanjem? A mislite to, da ljudje zvečer ven hodijo, pa pojejo, pa pijejo, pa na ulic čakajo? Ne, ne, ne. Mislim na pravo ljudsko izročilo. Na nekaj, kar živi z ljudstvom že od zdavnaj in kar se je ohranilo do danes. Ja, to mordete pa v Ljubljano, v muzej. Ne, veste, očka, jaz sem ravno zaradi tega prišel sem, da bi doživel tukaj nekaj pravega, nekaj gorenjskega, nekaj, kar je v zvezi z narodnimi šegami in običaji, s fantovskimi in podobnimi. A to kist, no, a ste popa, popa petetlela naravnost, pa tam bila pa tistla hišna levo, ene 100 metrov naprej je pa gostilna prljučeka. Kje tudi jaz večkrat hodem, a vste. Tam je par peč ena miza, ki zmeraj vin pijejo. Noc stopite, pa na mizo skočite, pa jem v liter brcente, pa recite, no, koga je gorenc, a ste res tako vohr, neko kar pravijo. Bote videli, bo ten tak fantovsko običaj doživel, da se ga v te cel življenje zapolne. Ja, ampak potem me bodo pa pretepli. Ja, cokist, ja, zelih za to pa prtmo običaj gre, a ste, ja, to je. Posebej, ko imaš prkoljco v sabo. Dober večer, Janez. Večer, fantje. O, dobro večer. O, polega, Ivan. Ja, a ti spac v Skoroške pršil. Ja se te sploh poznal nisem. Smo se že imali, ko te ne bo. Koga? Padem na Silvestra domačku. Pravil so, da si bolan. Adena, daj kuham boven. Aden, me izvoli, ani na hunast sprašoval sem se, pa malo zamudil. Koga imate pa za eno mucko?
Gašpar je. Ja, a de so res? A ste že dvojako? To je pa fajn. To je pa prav fajn. Koga pa ti jaz, ti tudi že odsužil? Jaz sem pa sam na dopusti. A, doko, kolik cajta spa že not? Še 92 dni imam. Če bo pa kak skrajša je, bom pa še toliko prej doma. A, doko, no, no, prav. A vidiš, malo boš plesat čul, pa kakšnoš malo stisnul, a ne? Ja pa v nov let kle, a ne, ne? Ja, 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 to ćeš kaj zapijen. Dobne žene, ko kar naprej križajo svoje moži. Zato s tem ni gnarja, tam zvonkam en kol, sami pa se frajo, se zmeram okol. Koga rada dobiva, za njim se peha, po krimple dobiga, se bi zneha. Kanavaš. Krb votu, krb riku se rada naredim, če tud grem po najem kolenem za njim. Ti prekvata babanca, drgač pa čist drgač. Vsak leto pred pustam se troštam enga, za njolem se postam pa ni gubenga. Ne vem, če je to res. Se grba v okoli bradi, na hvale se znajdejo sive vasi. Uvenga še ni. Ali rajče sem pa še kaj biti soldat, kmo tak mole babje kupis se zavrat. Ne fanta, ne vdovca, ne trdil al vat, uvenga namaram, čeprav bo bil vat. Še rada ga ušiskava, ti veš. Sen prišli sedit ali plesat? Gašperi vas vobijo na plesišče, vi pa nič. E, Brone. Ti biš mila, jaz bom paš plesat. Ja, hola. Štefka, gremo plesat. Novi par.
bomo vsi štirje po nove pore. Vsi, dečke, dekline, plesat, plesat! Zdaj pa bomo še tisto, da popevali Slovenec, Slovenca voli. Slovin, Slovenca voli, če sem upit me gavi, kaj pride gorca k nam, smo dobre volje tam. Kaj pride gorca k nam, smo dobre volje tam. Visoke so gorice in žlavne so trpice, ki pri nas raste jo. Še te den, se pa na krožljem posle menjavali. Toj bogati pavri so prišli na prejšnjem letiju, kot da je bil vac pa nekva, skojno. Pos pa naloži na vosa pa na sene, skrino podpeljali na nov dom. Bolj revni vabci pa nekla so pa kar skošil prinesli, kar so meni. Včasih je bo pre pavre res skrin, da so lahko nete vse zložili. Večer je zdaj pa vse doma. Ja, pr nas so se pa našim tijan že omenali. Do to ni bil zapovedan praznik, to je bil delovek.
ampak za posle je bil pa praznik. Ponavad so šli v kakšno štarijo, pa še kakšen škripač se je najdu, pa so ga pa žingali do večera, ki je ta nov gospodar ponga pršil. To ga je dan prpelo, je bil zelo vesel, ki je cel dan pil. Kaj še nekaj rurijskov gor na vas. Mal biti ta prv, kad pa ta zadan, kad prtist hiš. Večer je vapa črno dora. Starh vapc mi je pravi, da bo 9:30 za večerjo. Gospodina za otva postajt, češ pri nas bote dora jedli. Ti tlela v vodicah. Ja, so se pa cvo postil na Silvestra. Večerja je bila mrzva. Sam kuhan sad je. Prav malo, kad je bo kaj bolj kako, recimo, pšenične žganc z maslom zabelen. Ti, kako pa da vam takla, k so takola svap na rajmal, niso v dolino v Rudenko hajal. Ja, med rudnikom, pa med povrem, je bo v črnske okolice pa tak tih dogovor. Da rudnik ni jemno od prve tri mesece, ne bem ga gre. Ti, a so prves hvapce pa dekle z držino v kapjedle, a vsak zase. Kop so jedli, da te zgadel, da bi namolili ljudi gord, da se loči gospodarja držina. A vidiš, prnes so pa hvapce sami jedli. Ja, pa to zene same vlike sklede. Prav obenah kroženkov nivo na mis. Čelih so mar bat bili pri hiši, zato, kad ba bo preveč deva spomivana. Hdoj bo za tiste, k so imel za nač zobe. Tam vat so bili zdrav, pa so hka vlik pojedla, k so imel zdrave zobe. Tist, k so imel pa slabe, ali pa so bile cvo brez. So pa po malem zajemal, pa dolg žvečle, pa tudi vačne so šle od mize, a veš? Ja. A kva pa v dva, a sta že daj stradova? O, ja. No, veš, jaz tudi, ampak fantan zoj pa navno beden vačen. Polete, koga nam je vse tala štajerc na mizo nanosil, raj tam, da ima temla. Šink v kruh not zavita, da je Ivan deno vzem nož pa malo narež, a veš, mene se že včas malo roka potrese. Saj sem men tudi pa sem pobojil. Ja, jaz pa namaram, da bi metljala v zavoh, kjer videl, da sem že malo star. No, daj, da moži tako je not, daj, kazarež, čak tam malo pa tjel, pa zdaj ga našo vezal. Saj kaj svetješ. Amar bet veš, za kjer ga k me v oto raufank pozidat. A veš, sem mislil, da mi bodo pomoč držav, da je pa toko zamakat začel, da ne morem več čakat. Do te bo pa zdaj pozim to delo, kaj? Ko se pozim ne dela, pozim ne moreš zidat. Ja, kako da ne nosi, jan motor, se mi zume. Not je pa pozim glih toko dobre, kakor pa polet. A veš, za kjer ga no, dela po zimna modjo mi to kolik deva. Ča. No, če misliš, da se lahko sred zime kaj tacega dela, potlje pa štancerjev morec. Ne, tmo. Ta te bo naredil. Tmo pa že ne. Za koga pa ne, za koga pa štancerjo ne je dober. Zato k ne zna zidati. Kako da ne, če je pa zidar, če že 30 let dela na stavbah. A veš, me tam na stavbah nekaj deva.
pri men pa nav. Vansko letje, pri bantkom raufem zidov, ga je tako po stran naredil mazelja, da ga je mogel s hrbtam pohpirat, da juh kaka seral. A veš, mam pa že rajdem še cel let za maka, kakor pa da me štancarje v raufem devo. Raj sam pozidam. A deno, daj, kaj boš ti zidov, se si prestar. Ti od starost pa kad tih bod. A deno, daj, na daj. Marske juhka nerdem, vrten, če ti ne moreš. A deno, deno bod da smešen. Nad smešen, ja, juhka. Prepoduješ že lahko, prepoduješ v starih cajtih, ki jih jaz nesem doživo. Se zmeri samo o tem govoriš. Nač govorim, vrten. Nardim, sem dijal, nardim. Grem stavt, Janez, da lahko naredim, ampak naredim, Janez, ja. Vse naredim, ja. Kar lahko ti narediš. Ja, koga kde vas stave? Tis, ki bo zgubo, bo drug let vsako soboto za pir dajal. No, ja, štima, bosme, no. Štima, no, a se upaš. Na. Francel, pet sem leš presekal. Daj, no. No. Takola. No. Zdaj pa povej, koga je tist, kar ti lahko narediš, jaz pa ne moram. A koga? Ja, koga? Martin, jaz toh, ka žvižgam, drzobel mi vam, ti pa ne moreš. Sem te rekla, da kar te nasil, ne? No, zdaj pa imaš. Da už mogu pa tmo sitne starmo še zapir dajat. Tebe pa res, ohka, vsak za nos uleče. Pozdi preburna ženska stvar, si zapeljiva bolj kot nar, zvače besedariš in že za droga govoriš. Pojdi čvak na bura vasi, šla, ti dreja, ti dreja, lepo ti bo pri nas doma, ti dreja, dreja, ti dro.
so vaše? Ja, to, to. Mi smo v tem bolj spremljali še popino, pa smo prišli, da spreteli. Kaj malo ga pojedeli, ne? Ja, zaka bo ne? Štefka, daj neko bo za kuga. Vrš! V tem bolj v naš vas, več 100 let hodijo, od tiše do tiše, mošo, ja srečenega pa zdravega. Srečno, zdravo. Po hišah dobejo jajca, aha, pa kobase, morajo biti pa čist počasi zakrivljene, zato da so čim več. Pa tudi kakšen dinar nam prav pride. Predstavljamo pa duhove umrlih, se ob zimščmu kreso nazaj na svet vračajo. Kje pa ste dobile tote obleke? Ja, to so pa doma narejene obleke. Leta 1949 so nam vse obleke pogorele. Pa smo pa drugi naredili prače naprej vtepali. Če takole gremo od hiše do hiše, če imajo pa kaj dekličev, pa tudi malo zaplešemo. Zakaj pa ste gne sen prišli? Ja, slišali smo, da imaš silvestrovanje. Od srednje vas si, pa do sem pa tudi ni tako ideleč, da ne bi mogel pri tep tehle par kobas pojezd. Lepo, ka ste prišli, kada tudi v našoj hiži sreča in zdravje v novem leti. Gren po kloboso. Ja, le. Samo ta krvalih najemljamo. Tu je vaša klobosa. Mesena je, pa tudi čista pomalen zavugljena. Južek. Kaj? Kaj pa imaš tole? To pa je za svetke obložena miza s pomižekom. Aha. Kaj pa je to? Pomižek? Pomižek pa je s režji nadevani kruh in s suhimi gruškami. Aha. Tak je bila obložena miza za Silvestrovo v Halozah. Poleg kruha je bila na mizi nož, novčanik, ko bi v novem leti tudi penas ne falilo, gospodin molitvenik, pa flaša vina, te pa koruza, proso, ajda, uves in pšenica. Vse za dobro letino. Aha. Pod mizoj pa je bija srp, s kjerim so poleti zamahovali in sekali megle, kdo se je približovala nevihta za točoj, ključ, ki so ga zatekovali v hižne dvere, ka bi se obronili strele, pljuk, ka bi bila zemlja bolj rodovitna. In tikev, ka bi svije rajši jele. Čude, vse te si, jaz pa grem po klobose. Južek, mačkem počak. Ti nam ta prvo ancimer pokaž, da se mi malo preblečemo, potem pa nazaj prišle. Prav, prav. Miha, Miha, ti pa zaigraj eno ali dve lepi, jaz pa bom pogledal v kuhi, če se je svinec že stopja. Ga bomo nicoj vlivali, tako kak so naši stari delali, kdo so hteli znoti, kak da kaj v novem leti. Štefka! Štefka, pripravte mizo za otepovce. Thank you.
Lepo ste nam zapeli. Hvala. Samo vi ne ste z Maribora. Ne. Odkud pa ste? Iz Varaždina. Lepo ste se navčili. Lepo ste se navčili. Paste, svinec nesen! Martin, vlega ti prvi, ka bomo videli, ko te čaka v novem leti. Tuk, tuk, kuganjek, za te bo pa čmo. Francka, ne jezi se, ven bom tudi jaz da za kak šepir. Ja, kaj pa, če se pa kaže, da bom bogat ratal, kaj? Ja, to kjeni, jeni pa uli, da se na uhvadu. Ja, na kdo bo pa zdaj tu razložil? To pa ti bom jaz, Martin. Mene je dedek navčil, kak je treba gledati v svinec, ka se kaj vidi. Martin, tu vidim tak, kak harmoniko. To se pravi, kada gostiva je, Martin. Ja, to je pa res. Naša penčara se bo februarja možila. Samo meh od harmonike je nekam nizek. Se pravi, ka se najbrž že malo midi, ja? Ja, kaj jaz vem, menda se nekaj tacga pokazal, kaj? Tu pa še vidim nekšo krugljico.
Veš, Martin, kruglica to ti je taka glava. Popolčena je. Če si se mogoče kdo po glavi vudro, Martin. Ja, zdaj pa ne vem, a ti men prerokuješ ali me imaš za norca? Pri moji duši, ka se nič ne zmišljovljam. Vse, kaj sem rekel, sem tudi vidja. No, sen pogledni, sen. Sen, tu. Je kruglica ali ne? Ja, pa je res. Pa počena je tudi. No, če pa tak po strani pogledaš, pa vse žuto vidiš. Ja, koga naj pa to pomeni červeno? Pier, boš plačval, Pier. Francka, ti njega videti nikšega vrčka. Ti so nekše hlače. Bog ve, kaj bi to lahko bilo. Hlače se včasih pokožejo, če ženska vlevle svinec. Žute hlače. Kaj dobrega, po mojem že ne, da Martin. Ne. No, Jane, zliga! Ja, čak, no. A viš, me prav neč namika gledat, koga bo pa kako bo. Koga si pa ne... Joj, kako lepo se ti je scveru. Ti čakaj, da navškeš neh naumnost govoriva. Ja, glih tako zgleda, ko na rožca. Človek bi rekel, ko na foksija. A, že začiva, reska. Ne, a, ne, začiva. Je samo svinc gleda. Ja, ko pa še vidiš pojnot. Ja, tele sta dve kokle. Pangrin to pšije. To pa ni neč kaj dobrega. To se reče, da kaj pride otrok, pr tej hiš ne bo več. A pr nes, bedjav, ja, bedjav, da jih nav. Če pa takole po stran pogledam, pa vidim en žahtr za mlek, tak velik roč ma. O, to pa je dober. Ti še boš dolgle živo. Zdrav! In tudi fej z jezikom migo. No, to pa... To se pa troštam. Ja, nekam na lev gre vse, na levo stran uleče. Leva noga te bo še tudi drug let bolela. Ti reska, to pa jaz vem brez svinca, veš. Ja, pa tele v sredini nekaj okrogljega. Ja. Glih tako zgleda, ko naredka. Ko praviš, okrogla pa mehka. Ne, ne, mehk nisem rekla, samo okrogl. Ja, pa kogaj pa še tam ti okrogl, no, kogaj še noter. Janez, kar ne sanjite, se vam je že južek speko, da bote lažji na nov let počakali. Okrogla je, pa mehka tudi. Ga. Kaj pa je, Martin? Ja, jaz bi je tudi jo gusko. Eh, to ne je guska. To je novoletna purica. Ja, ne bo purica ali guska, jaz bi je tudi jo. Pel moj mi zvezdu, to kokot se zmeraj, pa bi jo jedo. Če plisat ne pileš, prav radat ga dan. Če blušna nabiva na hodu za no, bi ja fikce pokazal, pa štrcno z nogo. Kar se nabrane, te moja ne bova, sem manca obljubila, kšo zibka se bova.
živoli, te pa se kušajmo, kjer je boljše. Dečki, malo počakajte, malo počakajte. Martin furt oponoša živoli. Te pa se kušajmo, kjer je boljše. Jaz bom oponoša prej, ti pa za menoj. Prav, jaz si jih bom peta pa našel za te boj, ti pa pet za menoj, aj prav? Prav. Gremo? Kdo boš oponoša? Vstani, teba si pov sedi. Jaz bom glih tak dela. Jaz bom sedja tu, ti pa tam. Voilà. Dajmo. Kiki, kiki! Kiki, kiki! Kaj, Martin? Ja, dobro si me potegnil, kaj. Kar prznej, da zastopim hec in da bene reči ne zamerim. To pa je resen, Martin. Ja. To pa je resen. Ti si za hece. Veš pa tudi, ko jaz s tem nič slabega ne mislim. Ja, vem, vem, no. Jožek, vem. Ampak ljudje se ne režijo na moj račun. Ti, kaj pa ti, ti zastopiš hec? Martin, jaz sem furt za hece. Prav. Ne, jaz se ne bom nič norčil s tebe, ampak ti bom reč nekaj dal. Dam ti en sot, 100 litrov, tanar boš vipavske barbere, če te lahko na Silvestrov, 2 jajca razbijem na betic. Ampak tako, da bojo vsi videli. Martin, ni je meni teko za to to vino, kak zato, da ti dokožem, ka nisem takši, kak se ti mogoče misliš, ka se samo na tebe sprovla. Lidje! Martin mi ponuja 100 litrov najboljše vipavske barbere, če mi lehko nicoje na... Počakaj, bom jaz povedal. Dam mu 100 litrov barbere, če mu lahko na Silvestrov 2 jajca razbijem na betic. Aj prav? Voilà. Štefka jajca, štefka jajca. Yeah.
Da me ne boš vbil. Ne bom. Pa daj, pritisni mi še ovo drugo, ka nem tu sta cela večnost. A vidiš, Jožek, če bi ti tudi svincu livo, bi se ti kvično ker menga potrebno. Martin, naredi že enkrat, kaj si rekel. Ja, koga, koga? Da ti bom na Silvestru dva jajca razbil na betic. Jo! Se ti ga bom, ampak tega je šele drug let. A, bete! Martin, ti pa si resen za hece. Rok te vzame. Tebi tudi ne bi škodilo kakšno sirovo jajce. Tvoj glas je tudi ne najlepši, a? Ja, ja, kaj ti bod. Drug let bojo volitve, bo pa še dober. Leta ljudje, čeprav je do novega leta še več kak dve vuri, bi vam vseeno rad nekaj poveda. To če je pač Janez, ki je moj najstarši gost. Glejte, kaj ne vam rečem. Že več sto let si ljudje ob tem cajti se govljajo v roko in želijo srečo, zdravje in uspeh. Seveda, kot tudi jaz vam želim vsega tega. Želim pa vam še nekaj. Glejte, doma sem z vinorodnih krajev. Letos smo imeli v Lotmerki malo vina. Pač pa je bilo dobro, k
kak malo kdo. Nej bo prihodno leto vse, kaj bode, dobro. Pa če ti do tega ne da dosta. Sing, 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 sing
brata mojega ljuka več ne bo. Mi se imamo radi, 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 radi. Mi se imamo radi, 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 radi. Mi se imamo radi, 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 radi. Mi se imamo radi, radi, prav zares. Še se bomo imeli, radi, radi, radi. Še se bomo imeli, radi, radi, radi. Še se bomo imeli, radi, radi, radi. Še se bomo imeli, radi, prav zares. Kaj minuta, granica, če ne morem do nje. Kaj minuta, moje dekle, če ne mora za me. Rekle smilo, smilti včasih moja bila. Zdaj jo duhva not, v notje zapeljujejo. Zapeljujejo, oj za, oj za, ne čujejo. Lepi smilca prav zapravljajo. Pojdem na gore.